Maja Vtič, na Kofetu sva se dobili pred začetkom tekmovalne sezone. Prvi Kofet danes? Je v bistvu druga bo to. Kdaj pa prva, takoj, ko vstaneš? Moram reči, da rečemo zelo rada kavo, ampak sem se v zadnjem času sem si jo malo pač omejila, oziroma sem se odpovedala te jutranje, tako da začnem zdaj malo kasneje s kavo. Zakaj? A je preveč srcena? Pa čistko ne, ker mislim, da sem mogoče pa že malo preveč odvisna od nje in sem pač hotela malo omejiti to. Mm-hmm. Pred sezono se dobiva, je to čas, ki ima Maja malo več časa še zase ali je ravno nasprotno, pa ga ima malo več v bistvu med samo sezono? Pa bi rekla, da je kar podobno. No. Treningi so, še vsem pač imam nekaj časa zase, mogoče po podanskih urah, oziroma zdaj tudi kak prost vikend se še najde, ker se niso začele tekme. Potem pa v bistvu, ja, ko bo sezona se enkrat začela, bo mogoče tega prostega časa v bistvu manj, no, ker bomo več ali manj po tekmah, vikendi bodo zasedeni. Maja, ti si med tistimi, ki so v bistvu orali, ki so orale ledino na področju ženskih smučarskih skokov. Kaj si ti mogla dati čez, kar puncem danes mogoče ni tako zelo treba? Pa v bistvu se je bilo treba precej dokazvati, no, od samega začetka. V bistvu nismo imele nobenih pogojev, mogoče tako kot so zdaj. Ni nam bila, ne vem, samoumevna oprema, da greš na tekme. Tudi v okviru reprezentance nismo na začetku trenirale, to se je potem začelo s časoma. Mislim, da zdaj mi je, ja, veliko lažje, no, ker je nek sistem je tudi postavljen, reprezentance so postavljene in je v bistvu lažje, no, tudi trenirati več, ne, mogoče imaš tudi, kar se tiče opreme, več stvari kritih. Mogoče ni več tistih vprašanj, ali ženska lahko... Ja, tudi to, v bistvu, ko sem jaz začela, recimo nisem vedela, ali bo jaz sploh daj olimpijske igre, ne, to se je potem s časoma začel kazati, da mogoče pa je možnost, da enkrat bojo. Tudi recimo ni bilo, ne vem, svetovnih prvenstev takrat, tako da v bistvu sploh nisi mogel imeti takšnih ciljev, ne, kar se teh rezultatov tiče in šlo to zelo tako postopoma, ne, v bistvu smo res mogoče na začetku skakale zgolj, ne vem, za zabavo, ne. Ampak ja, s časom je potem to preraslo v pač nek profesionalni šport, a ne, sploh, ne vem, jaz sem bila taka, da nisem neka non tako polovičarska, kar delam pač resno in sem si, bistvo potem, ko so se odpirale te možnosti, a ne, sem si pač želela biti zraven, tako da sem se kar pač dost podrejala na temu, sem bila pripravljena veliko vložiti v to. Prava ambasadorka vrhunskega športa, Slovenija vam je hvaležna, da ustrajate na tej poti, ampak če Maja ne bi, če bi postavila, ne vem, skakalne smuči v kot, bi Maja pa bila učiteljica razrednega pouka, ne? Ja, zdaj pa izobrazbi sem profesorica razrednega pouka, zdaj, ali me bo odneslo te vode, bomo še videli, čez kako leto, dve bomo videla. Sicer me zelo pač tudi zanima šport, ne, mogoče tukaj tudi bolj vidim, več imam nekega znanja, ne, in te stvari me dost zanimajo, tako da se tudi, pač sem se pripravljena tako izobraževati, ne, in veliko tudi berem, ne, pač karkoli je tako povezan športo, ne, zdravo prehrano, z gibanjem, tako da bom videla, ne, in kakšne bojo potem možnosti po zaključku karijere. In ko sem rekla na vašem koncu, ne, to je dolenjski konc, ki nikdih ne pade naravno v to smučarski skoki ali pa smučanje, ne. Kje je to vam padlo na pamet, da bi tam, ne vem, namesto kakšne odbojke ali pa kaj zvem, kaj košarke ali pa kakšna atletika, kolesarstvo mogoče? Ne, jaz bom pa skakala. Sama osebno sem se odločila za to zaradi brata, ker je bil pač nordijski kombinatorec. On je pač že pred mano treniral, tudi sem se tako na skakalanci zadrževala veliko, spremljali smo pa skoke doma in potem je pač enkrat prišla priložnost, da jaz to poskusim. Takrat sem probala, no, eno takrat sem pač potem zraven ostala v tem. Ne vem, je bilo tako zanimivo, ker je bilo pač malo drugače, ne. Ne more vsak tega probati in pa s časoma, ko so prihale te vedno večje skakalence, a ne, je bil pač tist, ne vem, užitek v zraku, ki me je pač potegnil naprej. Ja, ker tista domača mirenska skakalnica, ne, je kmalo postala premehna in ste kar enih kilometrov, a ste to kdaj statistiko, starši so pač imeli tudi eno veliko vlogo pri tem, a ste kdaj statistiko držali, koliko ste to prevozili? Nismo, ne, to nismo, je pa res, da so bili starši kar vpeti, a kar se samih voženj tiče. Mi pa, kot sem rekla, na Dolenjske nismo imeli noben skakalnic, tako da smo se mogli v bistvu voziti kar več ali manj skozi na Gorenjsko.
ali pa tam v Filah, ko nam je bilo v bistvu takrat najbližje. Ena stvar je še, ko delamo te intervjuje, premaknjene intervjuje, ki me zelo zanima. Zdaj, če želite skakalci in skakalke leteti daleč, je seveda pomembna priprava, je pomembna tehnika, ampak pri vas tudi telesna teža. Kakšen faktor je to pri vas? Se morate zelo s tem boriti ali ni to tako zelo, da bi o tem razmišljali, prav tako tvoja karijera? Mislim, jaz osebno sicer ja, moram paziti. Jaz imam tudi to težavo, da imam zelo pač veliko mišične mase, kar se za skakalca tiče. No. Nijem pač težav s pridobivanjem mišične mase, imam pa težave z gubljanjem lete. Drugače pa tako, mislim, kot vsak skakalec moraš, v bistvu paziš ves čas, no, kar se vpet v te skoke. Sem, kaj pa je pol taktika, da, ok, v tvojem primeru pač mišična masa, kaj je taktika, da jo zgubiš? Mislim, ker sej, morate skakati, pa treningi tako naravno se to prevede v več mišic, ne? Mislim, seveda pol trener tudi gleda, da je recimo trening tako narejen, da ne delam zdaj večjih obremenitev, pa več ponovitev s temi obremenitvami, ne, da se tukaj pač prilagaja. Drugače pa sam, ja, moraš pač paziti pri prehrani. Mislim, da si med starejšimi, ne? Ali si najstarejša v naši ekipi? Najstarejša. Ja, kjer je rešpekta tako ostale? Pa kaj tako, povem? Da Maja reče tako bo in... Ne, mislim, ne, vsej tudi, jaz nisem recimo tak tip človeka, ki bi zdaj neki hotla ostale tako komandirati pa tako. Ampak nasploh se mi zdi zdaj, da so generacije tako dosti drugačne, ne vem, kot smo mi bili. Se mi zdi, da so tako manj strahu poznajo, no, tako bolj so pogumni. Bolj drzni, ne? Ja, tako bolj drzni, ja. Načeloma pa itak, ne vem, se mi zdi, da drugače vzdušje ekipi v redu. Mm. Ja, to je videti tudi bilo lani na tekmah iz vaših izjav. Kako pa, mislim, konc konca pa tekmujete ena proti drugi, ne? A sodeluješ ti konkretno s kom, ki te psihološko na te stvari pripravlja? Ne vem, ker pa pač tekmuješ za eno iz svoje ekipe, pa jo ali premagaš, ali pa zgubiš, pa si upala, da ne boš, pa da pol ni teh nekih slabih priokusov. Pa ne, načeloma, mislim... Je trener tist, koliko je Uša rekla, ki zazna mogoče kakšne napetosti vskoči, ja, govor. Ja, to je zelo dobrodošlo, če trener mogoče to opazi, da je na nek način trener psiholog. Sicer recimo sama se dosti tem pač ne ukvarjam toliko, ne vem, ti, ko tekmuješ, si itak sam tam, pa zdaj vseeno tekmuješ Slovenko ali pa je neka tujka, ne, pač tekmuješ v bistvu zase, ne, da ti pokažeš tiš čim boljši skok, zdaj pa si potem, ne vem, prvi, peti ali je pred tabo Slovenka ali tujka, tako je, ne. In ker so to premaknjeni intervjuji, kaj je tist, kar Maja Vtič premika v življenju, ne samo športu, tudi zasebno? Pa to, da imaš ob sebi, ne vem, neke ljudi, na katere se lahko zaneseš, ki veš, da pač, ne vem, zaupajo vate, ki jim tudi ti zaupaš. Maja Vtič, najlepša hvala za tvoj čas, za ta intervju in privoščim eno super, super sezono. Hvala vam.